Pozdravljeni in lepo pozdravljeni v novem videoposnetku iz serije SK Insider Tips za strokovnjake z področja PV. Moje ime je Jonatan in z veseljem vas v imenu ekipe za trženje izdelkov SK pozdravljam v tem videoposnetku. Danes se osredotočamo na nov izdelek iz portfelja izdelkov Huawei Solar, dopolnilnik Huawei za električna vozila. Če potrebujete dodatne informacije o tem ali kateremkoli drugem izdelku, obiščite naše spletno mesto na naslovu sk-solar.com. Na koncu tega videoposnetka bodo na voljo izčrpni nasveti o tem, kje lahko najdete posebne informacije. Na naših tehničnih usposabljanjih o izdelkih in praktičnih delavnicah za inštalaterje fotovoltaičnih sistemov vas z veseljem poučimo o tem in številnih drugih izdelkih. Zlasti v praktičnem delu teh usposabljanj boste lahko izkusili, kako preprost je lahko fotovoltaični sistem z izdelki in rešitvami Huawei Fusion Solar. Na koncu tega videoposnetka bodo na voljo tudi dodatne informacije o tem in partnerskem programu SK. Zdaj pa se potopimo naravnost v današnji videoposnetek. Te dni se srečujemo s svetovnim trendom. Lastniki stanovanj s fotovoltaičnimi sistemi iščejo rešitve za boljše usklajevanje porabe energije s časom, ko je na voljo sončna energija. Pri tem je glavni cilj povečati samooskrbo in poiskati smiselne načine za izkoriščanje razpoložljivega presežka fotovoltaične energije. Prav tu pride na vrsto Huawei AC Charger Albo. Novi Huawei AC Albo vam omogoča, da za polnjenje svojega električnega vozila uporabite presežek fotovoltaične energije. Seveda, če fotovoltaična energija ni na voljo, lahko preprosto črpate energijo iz omrežja. Vse nastavitve za različne možnosti polnjenja lahko, kot je pri podjetju Huawei običajno, preprosto in priročno konfigurirate prek aplikacije Fusion Solar. V to se bomo poglobili, ko bomo nadaljevali s tem videoposnetkom. Huawei ponuja dve različici novega pametnega polnilnika. Za enofazne naprave Huawei ponuja različico z zmogljivostjo polnjenja 7,4 kW in največjim polnilnim tokom 32 amperov. Druga različica, namenjena za trifazne scenarije, ima polnilno zmogljivost 22 kW in prav tako največji polnilni tok 32 amperov. Ne glede na to, ali se odločite za enofazno ali trifazno različico, lahko oba modela vključite v fotovoltaični sistem. Še posebej sta priporočljiva v kombinaciji z napravo za shranjevanje energije Huawei Luna 2000. Seveda lahko Huawei AC Albo namestite tudi v scenarije brez fotovoltaičnega sistema. V takih primerih prisotnost fotovoltaičnega sistema ni potrebna in se energija preprosto črpa iz električnega omrežja. Kot smo na kratko omenili že na začetku, Huawei Smart Charger ponuja tri različne načine polnjenja vašega električnega vozila. Vsakega od teh načinov bomo podrobno preučili v nadaljevanju. Prvi način je način Green Power. V načinu Green Power se polnjenje izvaja izključno iz presežka, ki ga proizvede vaš obstoječi fotovoltaični sistem. To zagotavlja izjemno nizke stroške. Drugi način je način polne moči. Način polne moči vaše vozilo napolni kar najhitreje. Čeprav ta način ni tako varčen kot način Green Power, zagotavlja potrebno prilagodljivost za spontana ali nujna potovanja. Tretji in zadnji način se imenuje način časa uporabe. V tem načinu je mogoče polnjenje vozila natančno načrtovati glede na vaše individualne časovne zahteve prek aplikacije Huawei Fusion Solar APP, s čimer lahko dosežete še večjo stroškovno učinkovitost. Ne glede na to, kateri način polnjenja izberete, lahko nastavitve preprosto in priročno opravite prek aplikacije Huawei Fusion Solar APP. Kot zadnjo točko v tem videoposnetku bi radi obravnavali temo varnosti. Izdelke Huawei Solar so vedno odlikovali izjemno visoki varnostni standardi. Zato ne preseneča, da je varnost tudi pri tem izdelku za Huawei najpomembnejša prednostna naloga. Varnost vašega vozila zagotavljajo naslednji trije zaščitni mehanizmi. Natokovna zaščita, prenapetostna zaščita in zaščita pred previsoko temperaturo.
Posebna lastnost stenskega polnilnika za izmenični tok Huawei S-Charger je možnost oddaljenega izklopa z uporabo aplikacije Huawei Fusion Solar. To je mogoče odkoderkoli in kadarkoli. Huawei ne ščiti le vašega vozila, temveč tudi vašo lastnino, na primer za autentikacijo RFID in funkcijo e-lock za zaklepanje polnilnega kabla. To je kratek povzetek, zakaj bi se morali odločiti za Huawei S-Charger AC Albo. Za več podrobnosti o AC Albo si oglejte priloženi uporabniški priročnik ali obiščite našo domačo stran sky-solar.com. V razdelku Izdelki boste našli vse trenutno razpoložljive izdelke. Podroben prikaz vsakega izdelka vsebuje vse tehnične informacije ter podatkovne liste, priročnike, hitre vodnike, videoposnetke in certifikate. V razdelku Podpora najdete tudi dodatne informacije o izdelkih, ki morda niso več na voljo za naročilo, vendar so še vedno nameščeni na lokacijah strank. Oddelek za podporo omogoča tudi več hkratnih prenosov z enim samim klikom. Če ste komercialni inštalater fotovoltaičnih sistemov in vas zanima usposabljanje o tem ali kateremkoli drugem izdelku, vam lahko pomaga Akademija SKE. Tu boste našli številne možnosti usposabljanja in vse informacije v zvezi s partnerskim programom SKE. Če vam je bil ta video posnetek všeč, nam dajte palec gor in se naročite na naš kanal. Za danes se bom poslovil in vam zaželel sončne ure in veliko užitkov z vašim fotovoltaičnim sistemom Huawei. Do naslednjega videoposnetka SKE Insider Tips.